In zato vsem otrokom, študentom in vsem ljudem, v bistvu, ki imajo veliko bližinskega dela, svetujemo vaje sproščanja pogleda. To je eno zelo tako preprosto pravilo 20-20-20, si zapomnimo, vsakih 20 minut bližinskega dela. Ne bi se človek zazrl za 20 sekund, to se pravi, to je še kar nekaj, tako da izostriš 20 metrov daleč. Se pravi, sprostiš pogled, ne gledaš na 50 cm ali pa 70, kot je monitor, ampak pogledaš skozi okno, se zazreš v nekaj oddaljenega in tisto izostriš. To je tako imenovana vaja sproščanja pogleda.